Preko Marije pridemo k Jezusu. Hvala Jezus in Marija, spoštovane gledalke, cene gledalci. Danes smo na željo gledalcev oddaje Pot poti v župniji Kranj in lepo pozdravljam duhovnika gospoda Martina in gospoda Tadeja. Bog vas živi in gospod Martin je tudi veliki častilec, kot tudi gospod Tadej, častilec rožerske nosti in je prav, da vam bom tudi predal besedo. Morda bi se na kratko predstavili. Moje ime je Trelc Tadej. Doma sem iz Mlake pri Kranju. To je župnija Kohrica, v kateri je patron te župnije sveti Lovrenc. Z rožo skrivnostno sem se prvič srečal pred 3 leti, ko smo imeli v adventnem času korona Marija pred Božičem. No, to je bilo tak, prvič, da je bila to, da je bil kip Marije Romarice. No. Potem pa hvala Bogu in Mariji, da sva se spoznala z gospodom Mlakarjem in tukaj se je pa začelo moje poglabljanje o Mariji Romarici. No. In tukaj je ena skupina, ki se dobivamo vsako prvo soboto na različnih krajih in enkrat je bilo to srečanje tudi tukaj v Kranju in takrat mi je gospod Mlakar dal ta kip Marije Romarice, ki sem ga odnesel domov. Potem je pa ta kip romal od hiše do hiše. In ljudje so to sprejeli, se mi zdi, sprejeli z odprtim srcem, no. In vsi so bili, kako bi rekel, tako veseli, navdušeni na temo. No, med tem je pa gospod Mlakar in gospa Jožika Lišnikova sta pripravila ta molitvenik, katerega smo tudi pri nas stiskali in sem hvaležen Bogu in Mariji, da je ta molitvenik tako lepo uspel. Bogu hvala. Bogu hvala, res. In v tem molitveniku najdete res molitve, globoke molitve. No? In mislim, ker človek začne enkrat s tem, se mi zdi, da brez tega ne gre več, no, tako. Hvala za tole pričevanje, bomo še v teko te oddaje več, kaj rekli. Na željo gledalce oddaje Pot potim, gostim tudi gospoda Martina, zato bi vas prosil, če bi se našim gledalcem nakratko predstavili, morda povedali, kako vas je Bog poklical v duhovni poklic.
Jaz sem bil 10 let v poklicu, sem bil trgovec, delal sem pri Jugotehniki v Ljubljani in potem, ko sem bil pri vojakih, malo pozneje, ker sem bil še vpisan na elektrotehniko, pa so me veliko krat na raznih novih mašah duhovniki nagovarjali, ja prav, ne bi šel ti v bogoslovje, ampak jaz sem takrat mislil, to je za druge, ne za mene. Sem pa bil na teh novih mašah, ker sem bil v taki trgovini, kjer so imeli tehnične aparate, tako da sem snemal na magnetofone tudi nove maše. In se je zgodilo lepega dne, da sta prišla k nam domov župnik, gospod Uršič in pa pomožni škof Lenič in sta rekla, mi dva te bova zdaj vpisala v bogoslovje. Jaz sem rekel, zdaj ne vem, kako je to zdaj ena vrsta, ena metoda. No, ampak videl sem pozneje, ko sem malo premišljal mojo preteklost, da je bila to edina pot, da me je gospod lahko prepričal in postavil in poklical ta poklic. In moram reči, da sem od prvega dne srečen duhovnik, da ne obžalujem niti minute, niti enega dne, da sem duhovnik. To je bila pač druga vrsta, ker sem bohinc pa veltrmast, je moral pač uporabiti drugačne metode, da me je noter poklical. Bil sem tudi še naenkrat na enem takem sestanku sindikalnem od Jugotehnike in so me vzeli v pogovor, tako da generalni direktor pa generalni od personalnih in so rekli, mi te bomo zdaj vpisali v partijo. Sem rekel, kako, jaz sem veren, to je nemogoče. Pa so še nekako pritiskali, da bodo to ne. Sem rekel, ne gre, v nobenem primeru ne gremo v partijo. Pa so pa rekli, vse vemo, zakaj ne greš v partijo, ker boš postal duhovnik. Ampak v resnici takrat še nisem vedel, da bo postal. Nekdo drugi je pa že vedel. Bogu hvala. Ja. V cerkvi opravljate svoje poslanstvo, imate kapelo posvečeni Mariji Rožji Skrivnosti, kje je ta kapela, tudi naša oddaja teče, oddaja pod poti teče iz te kapele. Ta kapela je tukaj, bil, ta prostor je bil namenjen predavanjem, je neka vrste soba za predavanje in za srečanja. No, potem smo pa, ker je cerkev zelo hladna in nimamo prave primerne kurjave, se je pa gospod odločil, da bi tukaj imeli zimsko kapelo, imamo radiatorje in je pa tudi posebno za starejše ljudi, ki si niso več upali v cerkev tam raz. Tako da imamo med tednom vse maše, zjutraj in zvečer, jih v kapeli in nedeljsko večerno mašo v soboto, pa v nedeljo zvečer tudi je tu. 3 nedeljske maše v 8, 9, pa po 11, pa imamo spet še v cerkvi. Do spomladi, potem se pa priselimo spet z vsem nazaj v cerkev. Gospod župnik je prosil na škofiji, če lahko to kapelo imenujemo kapelo Rožje skrivnosti in je dobil posebno dovoljenje z škofije. Tako da je uradno ime kapele Rožje skrivnosti. Ta kip, ki ga pa vidite vzadaj, smo pa naročili v Esnu in smo ga od tam potem dobili tudi. To je ta veliki kip se imenuje, tako imenovan Kirchen Madonna, po nemško, ali kip za cerkve oziroma za kapele, največji velikosti. Morda bi še jaz gledalce povabil na krščanski portal RKC, kjer smo pred leti tudi v oddaji Pot poti predstavili tole župnijo Kranj, pa da si bodo lahko na portalu RKC kaj več izvedeli. Ali nam lahko predstavite pobožnost k Mariji Rožji Skrivnosti? Ja, lahko. No, ta pobožnost, tukaj je posebej eno poglavje, moram malo pogledati še. Običajno se molijo molitve, ki so v tem molitveniku, še enkrat naj dame. Ljudje imajo skoraj vsi že te molitvenike doma. Je pa bila Marina želja, kaj naj bi molili in zakaj. Zakaj so tudi se je začela Marija prikazovati. Pravi, Bog je tako žaljen in prav posebej od tistih, ki so izbranci. To se pravi, Bogu posvečene osebe, duhovnike, redovnike, redovnice,
in pravi, da jih veliko se pogublja, zato je Marija prve besede, ki je izrekla vitkini Pierini Džiri, molitev, pokora, zadoščevanje, da bi preprečili ta veliki odpad in pač, da bi ljudje, posebno te duhovnike, da se ne bi pogubljali. Gre pa tudi za, ne samo za svetost duhovnikov, redovnikov in redovnic, ampak tudi za svetost družin. In te molitve, ki so tukaj, ne bi bile tudi namenjene tudi prav družinam. In to je pa lahko veliko zdaj nekaj zelo aktualnega. Prosila je, da naj bi vsakega 13. mesecu slavili kot poseben Marijin dan. 13. julija naj bi bilo vsako leto, bi bil pa praznik ali dan rože skrivnostne. 8. decembra naj bi vsako leto slavili v poldne, tako imenovano uro milosti, ki bi trajala od 12. do 13. In če kdo to uro ne more priti v cerkev, naj moli istočasno doma, pa bo prav tako prejemal milosti. 13. oktober naj bi vsako leto slavili svetovni dan zadostivnih svetih obhajil, ko je tudi spet zadoščevanje. In s tem, da bi pri sveti maši prijeli obhajilo in ga darovali v zadoščenje za žalitve Boga in Marije. K studencu milosti v Fontanelah pa naj bodo spokorne procesije ob molitvi, pokori in zadoščevanju. In tako je tudi ta opus, in delo Rože skrivnostne, opus Rože skrivnostne, ki je ustanovljen v Esnu in ki vsak mesec roma en teden v Italijo, v Fontanele oziroma Monte Chiari, pa je poseben obred, da sta dve procesiji, ena je v petek in tam med procesijo se moli v latinščini tri rožne vence in v soboto prav tako. Nosijo se kipi v procesiji, križi in pa slike. Ljudje prihajajo z vseh koncev, tudi z teh sosednjih dežel, ampak večji del pa prihajajo pač iz Nemčije. To je vedno en avtobus, ki je vsemo približno 70 ljudi, včasih je bil poln, včasih pa tudi ne. Ampak ljudje so vztrajali, večinoma so to bili zvesti, starejši ljudje, in moram reči, tudi en gospod, ki je bil že 92 let star, pa je kako s kakšno vitalnostjo je zmogel to romanje. Kaj Marija obljublja vsem, ki jo bodo častili? Naj opravijo dobro življenjsko spoved in bodo prejeli duhovni mir. Pred prazniki, pred raznimi katastrofami ter vidnimi in nevidnimi sovražniki bom varovala njihove hiše in stanovanja. V družini bom izprosila mir. Uslišala bom vsako prošnjo, ki se bo ujemala z Božjo voljo, z voljo nebeškega očeta. Duše bom obvarovala težkih vic. Zato se pa varujte vsakega greha, tudi malega. Bodite stalno v Božji milosti ali posvečujoči milosti, rečemo. Varujte se sovraštva, obrekovanja, prepirov, spletk, krivic, laži, krivega pričevanja in nedeljskega dela. Vse te grehe nebeški oče hudo kaznuje. Da bi potolažili Božjo jezo, zmolite vsak dan tri oziroma zdaj štiri dele rožnega venca. Štiri rožne vence. Molite noč in dan z velikim zaupanjem in čistim srcem. Ljubite mojega sina Jezusa, ki je že vse preveč žaljen. Sveti Evharistiji izkazujte najvišjo čast. Obhajilo sprejemajte kleče in na jezik. Gorje oskrunjevalcem najsvetejšega zakramenta. Zato je toliko kazni in nesreč. Molite z velikim zaupanjem in z vso dušo, saj nimate nikogar drugega, kot samo mene in mojega ljubljenega sina Jezusa, za čas in za večnost. To ste nam zelo lepo povedali. Jaz bi še naše gledalce povabil morda, da bi molili za svetost duhovnikov svojih duhnikov, tudi za svoje najdražje.
Gospod Tadej je vse to, kaj skupaj zbral v tem molitveniku. Kaj vam pa pomeni, gospod Tadej, rožasti nosna molitev, ta molitev na srečanje? Poglejte, življenje je pač tako, da se moramo, prvo kar je, zahvaljevati in tudi prositi. In jaz mislim, se bom zdaj tako rekel po domač, da je Marija rožja skrivnosti za to pravi naslov. Ker pogledajte, vse dogajajo, tudi, mislim, vse dogajajo velike stvari, recimo, je pa tako, jaz osebno delim z Marijo rožo skrivnosti veselje in radosti in tudi preizkušnje in žalosti, ne? Ker tako je. In hvala Bogu, da sem prišel na to pot, ker je tudi življenje se pa tudi drugače obrne. Mislim, človek gleda drugače na življenje. Človek obrača, Bog obrne. Ja, tako je. Kako so pa prej ste menili, da ste imeli tudi tale ekip med ljudmi, med družinami? Kako so to družine sprejele, otroci, mladina? Ko je Roma? Sprejeli so jo, kako bi rekel, prvič, z veseljem, spoštovanjem. In v glavnem bili so srečni, tako iz tega sem izbral. Tudi je bila pri enem gospodu, to je bil gospod Tone Železnikar, velik častilec Marije, tak je bil tudi pri njem, on je bil takrat že zelo bolan in je tudi že danes pokojen. Ampak je bil hvaležen, da je lahko tak, ki je prišel njegov, ki še natko in vesel tudi. Lepo. Zdaj sem se pa gospod Martin, vi srečali z rožarskim nosom prvič? Prvič sem se srečal, jaz sem namreč bil 38 let izseljenski duhovnik in ko sem prihajal domov na obisk, sem srečal tudi veliko ljudi in me je ena gospa prosila, če bi iz Nemčije prinesel kip rožarske nosne. Takrat je bilo to zame nekaj neznanka še, čeprav se spomnim, da sem slike pa že nekje videl. In sem se pozanimal, kje se to dobi in točno v Esno. Šel sem v ta center, se tam spoznal tudi s tem gospodom, ki je potem nadaljeval po Pierini to poslanstvo. In tisto srečanje je bilo usodno, ker sem potem prišel tudi, da sem lahko sodeloval. Naj se bo na nočnih češčenjih, kjer sem spovedoval tudi maševal in pridigal. In pa pozneje sem začel tudi romati z njimi, ker je bilo prej nekaj drugih duhovnikov, ki so spremljali romarje, so pa gledali na to, da je bil vedno duhovnik navzoč, da so mu potjo na večji kraj tudi maševali, pa da so ljudje šli k spovedi. Ljudje so se veliko spovedovali. No in tako, po zaslugi te osebe, ki sem ekip predstavil, sem se jaz spoznal s tem opusom in potem na nek način globlje povezal, da sem postal na ta način tudi sodelavec. Mi duhovniki romanj ne organiziramo, pač pa mi smo pomočniki na poti, to se pravi, da gledamo, da je vse v skladu s katoliškim naukom, da romanje res se tudi zadržijo v molitvi, pa tudi drugače v tem duhu. Takrat prihaja potem tudi obilen Božji blagoslov nanje. Jaz sem vedno opazoval ljudi, ki so prihajali na romanja. Prišli so različni, so bili samo Nemci, so prihajali Poljaki, celo Rusi, Mađari, Čehi, Slovaki. In ko so vedeli, da sem jaz Slovenc, smo tako imeli kontakt. Ne? Nekaj nas je vezalo že življenje v svečenih časih. Hitreje sem lahko imel, sem morda malo večji vpliv lahko na nje. Ampak, ko sem videl, ko so prihajali, so bili polni ran, polni skrbi, nemirni in tako naprej. Ko pa smo se vračali nazaj, so bili popolnoma drugi ljudje. Tako da, če ne bi nič drugega videl tam, sem lahko na njih opazoval veliko spremembo. Ne?
In to je bilo, vi ste rekli, po Mariji, ja, rečemo, po Mariji k Jezusu, ne? To je res, Marija je tista zanesljiva pot. In veliko krat nam očitajo, mi bolj častimo Marijo kot Boga. To ni res. Marija sama pravi, češčenje, ki ga vi meni izkazujete, ga jaz prinašam Bogu, trojedinem Bogu. Ona je najlepša stvaritev Boga. Ne? Točno tako. Ali nam lahko predstavite zgodovino prikazovano? In potem tudi ta sporočila, ki so tudi zelo, tudi v zvezi z Romarico, kako jo sprejemati in kako naj potuje in kaj pravzaprav pomeni njen kip. Njen kip pomeni resnična navzočnost Marije. Ona je obljubila, kjer bom jaz, kamorkoli bom jaz šla, bom tudi sama živa navzoča. No, Montichiari je kraj v severni Italiji in leži v bližini Brescie, to je v tej škofiji, v tem kraju, pa je bil rojen papež Pavel VI. Tam so se začela prikazovanja device Marije in sicer medicinski sestri oziroma bolničarki Pierini Gili leta 1947. To je bilo takoj po vojni, ko je bil narod zelo ranjen, ko so ljudje še nosili globoke rane in veliko strahu po drugi svetovni vojni. In najprej so trajala od 1947 do 1980. leta, ko je ona po Marijini želji izročila to poslanstvo temu vicu Horstu Petru Meringu. Namreč Nemci so že kmalo v začetku prikazovanj romali tja v Montichiari in ona jih je sprejemala. Ona je bila zelo zadržana, ampak ko je zagledala tega gospoda, on je bil drugače uradnik v rudniku, delal v pisarni, v teh rudnikih v Porurju. No in ko ga je zagledala, ga je gledala, pa je rekla, jaz sem pa vas že nekje videla. In mu je skoraj okrog vratu padla, čeprav je bila zelo zadržana, pa sramežljiva. Pravi, za vas ima gospod, in pa se pravi po Mariji, posebno nalogo, posebno poslanstvo. In on je to poslanstvo sprejel, čeprav je potem imel velike težave v svoji družini in drugi. On je znal tudi risati, bil je gojil je golobe, imel je čebele, veliko teh stvari in potem je gospod tako lepo poskrbil, da je to vse odpadlo. Golobi so odleteli, čebele so pomrle in tako naprej. Da ni bil nič, ni veliko trpel, ko je te stvari potem opustil in se res lotil tega poslanstva z vso ljubeznijo in z vso resnostjo. Njemu je bilo naročeno, da naj potem, kot je bila, kot je se Marija pokazala, naredijo kipe. Najprej so ga v Južnih Tirolah, tam, kjer so tišnicali, zelo sposobni, zelo verni ljudje, naredili prekrasen lesen kip, rože skrivnostne. No in potem lesenem kipu izdelujejo v Kevelarju, to je v severni Nemčiji največja božja pot, izdelujejo kipe iz drugega materiala, ker ti leseni kipi so skoraj nedosegljivi, to so zelo dragi. Ne? Jih pa še vedno imajo na zalogi, delajo vse vrste, vse velikosti. Imel je ta gospod veliko težav, ko je dal izdelovati te kipe, rože skrivnostne. Kipe torej izdelujejo še vedno, in so razširjeni po vsem svetu, po vseh kontinentih. Že pred mnogimi leti so našteli 100.000 kipov, ki so bili poslani na vse štiri strani neba, da tako rečem, v vse dežele sveta, tudi v Rusijo, tudi na Kitajsko, rdečo Kitajsko. Tam so celo zgradili prekrasno baziliko v rože skrivnostni. Kadar prihajajo kipi v Južno Ameriko, v Afriko in v te dežele, jih s škofje, v spremstvu, v sprevodu sprejmejo. Tam v tej knjigi, ki smo mi dal, boste videli slike tega. In z veliko ljubeznjo, oni pravijo, pri nas se dogajajo živi čudeži. Ne samo telesna, ampak še bolj duhovna spreobrnenja. Masovno ljudje vstopajo v katoliško cerkev. Tako da je poleg kipa so pošiljali tudi rožne vence, slike, škapolirje in še mnoge druge stvari, pa svetinice. Tudi svetinice je dala Marija kovati prav po posebnem
naročilu. Na eni strani je njena podoba, na drugi strani je pa rimska cerkev, to se pravi cerkev svetega Petra, ne? Ker je ona roža skrivnostna in mati cerkve. Ne? Tako da je prav v ta papež Pavel VI je pa tudi v tej dobi, mislim, da ko imamo poseben praznik Matere Cerkve v Koledarju. Cerkev se o tem še ni uradno izrazila, pač pa ne brani obiskovati ta kraj. Tu se Marija prikazuje kot roža skrivnostna in želi prenovo, to se pravi svetost duhovništva, redovništva in Bogu posvečenih oseb. Sporočila so milostna za vso cerkev, ker Marija želi prenovo dušnih pastirjev, želi prenovo celotne Kristusove cerkve. To je začela naglašati po tej skromni ženi Pierini Čili, ki se je rodila 1911. leta in bila zaposlena v bolnici kot bolničarka. Marija se je prvič prikazala v neki bolniški sobi spomladi leta 1947. Bila je zelo žalostna. Na prsih je imela tri meče. Izgovorila je le tri besede. Molitev, pokora, zadoščevanje. Drugič pa se je prikazala 13. junija 1947 in namesto mečev je imela tri rože. Belo, rdečo in zlato. Nemci ne rečejo rumeno, ampak rečejo zlato. Povedala ji je, da jo Bog pošilja, da spodbudi novo marijansko pobožnost za več duhovnih poklicev, za svetost poklicanih. Vsak 13. dan, kot sem že dejal, naj se slavi kot Marijin dan in nanj naj se pripravljajo prvih 9 dni. To se pravi z 9-dnevnico. Razložila je pomen treh mečev in treh rož. Če dovolite, vam to zdaj povem. Prvi meč je pomenil odpad od duhovniških in redovniških poklicev. Ko so poleg poklica izgubili tudi vero, v 10 letih je skupno odpadlo okoli 100 000 Bogu posvečenih. Se pravi, duhovnikov, redovnikov in redovnic skupaj. Kar je strašen meč v srce, najboljše od vseh mater. Drugi meč, duhovniki in redovniki, ki žive v smrtnem grehu, ti ostajajo v duhovniški službi in v samostanskih skupnostih. Toda so mlačni, bogoskrunsko se obhajajo, otepajo se križev, kritizirajo papeža in cerkev, strastmi uživajo in s težkimi grehi posebno boleče žalijo Gospoda in Marijo. Tretji meč, duhovniki in redovniki, ki počno judeževo izdajstvo. Ta meč so duhovniki in Bogu posvečeni, ki so izgubili tako poklic, kakor tudi vero, ter so postali največji sovražniki cerkve. Od teh doživlja cerkev težke preizkušnje. Nekateri od teh duhovnikov in redovnikov ostajajo v cerkvi, da bi jo rušili od znotraj. Bela roža, vrtnica, pomeni duha molitve. Marija je najčistejša hčerka večnega očeta, imakulata, brezmadežna, prestol modrosti. Rdeča vrtnica pomeni duha zadoščevanja in pripravljenost na žrtve. Marija je mati Božjega Sina, Jezusa Kristusa, mati žalostna, mater doloroza in mati usmiljenja. Zlata vrtnica pomeni duha pokore. Marija je zaročenka svetega duha, kraljica nebes in zemlje, mati cerkve. Marija zbira v svojem brezmadežem srcu, kot v kristalnem kelihu, žarke svetlobe milosti in ljubezni presvete Trojice in jih izliva v neizrekljivi materinski ljubezni na vse svoje otroke kot Božja zakladničarka
in srednica vseh milosti, ona hoče deliti kot roža skrivnostna preobilje milosti vsem, ki so Bogu posvečeni. V teh treh rožah se kaže globoka, čudežna in veličastna simbolika, simbolično prikažejo tri velika področja Božje moči. No, naj samo tukaj dodam še tole. Veliko krat srečam tudi romarje, ki strašno šimfajo čez svoje župnike. Potem sem pa enkrat takole rekel, sem rekel, zdaj mi pa povejte samo en primer, da se je en duhovnik, ki sem opisal huda pisma ali ga šimfal osebno, da se je res poboljšal pa spremenil. Pa so bili popolnoma tiho. Potem sem pa rekel, vidite, ta pot ni prava. Kajti s tem, ko kritizirate, dajete moč prav tistemu, ki mu ne želite dati moč. To je hudobnemu duhu, ki potem deluje in jih napada. Če pa vi začnete moliti zanje, delate pokoro, se postite in dobra dela in darujete svoje trpljenje, potem se bodo pa začele stvari spreminjati. Priporočal sem vedno 9-dnevnice v čas svetemu duhu za svoje župnike. Nekoč je prišla ena gospa pa pravi, naš župnik samo politizira v predigi in govori vse mogoče stvari, samo tisto, kar mi rabimo, ne pove. Jaz ne morem več hoditi k maši. Sem pa rekel, vendar ste vi poklicani, da hodite vašo župnijo, ker po vašem župniku vam daje Bog redno največ milosti. Naredite spremembo. Začnite moliti za vašega duhovnika, da bi pridigal to, kar Bog želi, da govori vam, ker vas najbolje pozna. In sem dobil čez nekaj časa dolgo pismo. Prav gospod, to pa res funkcionira. Naš župnik popolnoma drugače pridiga, odkar molim zanj v tem smislu. Sedaj bi vas pa še morda prosil, ko poromamo v Montichiari, Montanello, kako se pravzaprav duhovno pripraviti, kako moliti. Naši predniki so včasih poromali peš, ja. Sedaj poromamo z avtobusi, je malo drugače, ampak no. Način ostaja isti. O naših prednikih in peš romanju bi lahko govoril tudi, ker sem živel v Kölnu in tam so romali v tako imenovano na Božjo pot Kelmo Rajn, to pomeni Köln am Rajn, in so romali res več mesecev in veliko molili na tej poti. Tudi tukaj mi molimo, že prej se pripravljamo, se vidite tukaj vsak 13. v mesecu je priprava tudi. Mi pa romamo na prvo soboto oziroma gremo na pot prvega četrtka ali pa če je to zadnji v četrtek in imamo potem v petek mašo. V cerkvi, prej smo maševali v cerkvi svetega Alojzija, v Kasteljonah, od tam je bil on doma, a ne? In je v oltarju, je njegova lobanja v stekleni omarci. Potem smo prvo soboto, dvakrat smo imeli potem tudi procesijo, vendar res z molitvijo smo se pripravljali tudi s postom, pa s tem, da so ljudje darovali trpljenje, ker so vsi pripovedovali, kakšne ovire so imeli, da so lahko šli na romanje. To je bilo zagotovo delo nasprotnika, ker je vedel, koliko milosti bodo prijeli in je hotel to preprečiti. A ne? Nekateri ljudje so se navadili, da so prav po teh ovirah spoznali, da je pa res potrebno romanje in da bodo res zelo nagrajeni od Boga, če gredo po Mariji. In tako so odhajali, prihajali in so rekli, ko smo pa postopili v avtobus in začeli roževenc moliti, je pa vse odpadlo. Kot da smo bili prenovljeni ljudje. Ne? Tako da je bilo tudi to, treba darovati tudi to trpljenje, ne? Za uspeh romanja. No, mogoče bom še pozdaj. Tukaj, kako Marija sama nagovarja, kaj naj bi naredili. V župnijski cerkvi v Montichiariju je Marija naročila Pierini, da naj, a ja, tukaj še nazaj, ja, da naj naredi z jezikom
tri križe, kar je bilo ponižno dejanje, zadoščevanje, zažalitve, in potem se je Marija spustila na to mesto, kot po stopnicah je z kupole dol prihajala in se potem dotaknila tega mesta z nogo. In dejala, da se bo tu dogajala mnoga spreobrnenja. Kadar mi prijemo v to cerkev, potem navano gremo tudi na to mesto in poljubimo to mesto trikrat. Vsako leto, 8. sem že omenil, da je ta ura posebnih milosti, oni rečejo Gnadenstunde, ker je tu Marija ponovno poudarila pomen češčenja njenega brezmadežnega srca. Dne 8. decembra leta 47 je v videnju potrdila, da je brezmadežno spočetje in naročila, da se 8. decembra okoli poldneva slavi ura milosti za ves svet, za spreobrnenje grešnikov. V tej cerkvi so se od tedaj zgodili številni čudeži in ozdravljanja. 17. aprila leta 66 se prične drugi krog prikazovanj, tokrat po Marijinem naročilu v Fontanirah. To je en kraj, ki je oddaljen približno 15 km od Montichiarija. Pierina je tam preživela otroštvo. Gre za votlino z izvirom vode pod cesto, do katere vodijo kamnite stopnice. Na belo nedeljo leta 1966 se ji je nad to votlino prikazala Marija in ji dejala, da jo pošilja Božji sin, da temu studencu podeli čudežno moč ozdravljanja. V znamenje pokore in očiščenja naj se Pierina kleče spušča po 10 stopnicah k izviru in poljubi vsako stopnico posebej. Ko je prišla po kolenih do studenca, je Marija pokazala, kje naj postavijo križ in dejala: bolniki in vsi moji otroci morajo polni ljubezni prositi mojega Božjega sina za odpuščanje, naj poljubijo križ in potem šele pijejo vodo iz studenca in nato naj vzamejo v roke blato in se z vodo umijejo. A se malo spomnite prikazovanj v Lourdesu, kako je kopala Bernardka studenec, potem je pa rekla, ne, se zdaj umije s to vodo, ne? Je bila vsa odblatna. Ne? To je nekaj podobnega, ker to je znamenje, da smo potrebni očiščenje. Blato pomeni zlo, ki smo ga z grehi si nakopali, in potem, ko se pa umijemo, je pa pomeni tudi odpuščanje in očiščenje od grehov. To je znamenje, da so grehi kot blato in umazanija, vendar jih lahko opere le voda milosti. Ampak zdaj naj takoj poudarim, to pa ni istočasno, da bi rekel, zdaj pa ni treba k spovedeti, pa tako lahko Bog odpusti grehe, ker naroča, duše postanejo ponovno čiste. Preden pa ljudje pridejo k temu studencu, naj gredo najprej v cerkev, v Montichiari, naj molijo Jezus, prosijo Jezusa v najsvetejšem zakramentu in potem naj pridejo k temu studencu in se tu umijejo. Pozneje so po Marijinem naročilu tu naredili bazen, kjer se ljudje lahko umijejo. Ta studenec je imenovala studenec milosti, Marija je tu zato, da dušam svojih otrok prinese ljubezen, slovo in mir. Moram povedati, da so ljudje, naši Romani, zelo, zelo pogosto hodili k spovedi. Ne? In smo veliko spovedovali. V naslednjem videnju je Marija prosila, naj tu zgradijo kapelico, ki gleda proti studencu. 13. oktobra leta 1966 so v to kapelico slovesno prinesli Marijin kip rože skrivnostne, kot je Marija želela. Na praznik Jezusovega spremenjenja 6. avgusta leta 1966 je prosila za svetovno zvezo zadostivnih obhajil, kajti to je dejanje ljubezni in zahvale Božjih otrok Gospodu. Obhajila, ki jih darujemo v zadoščenje. Po nalogu škofijskega ordinarijata Pierina od leta 1966 ni smela več obiskovati Fontanel. Bila je pokorna temu določilu. Marija pa se ni menila za človeške odloke in se ji je prikazovala tudi drugje.
Predvsem je poudarjala pomen molitve rožnega venca in prejem milosti. Spodbujala je molitev in pokoro za spremenjenje grešnikov. 19. maja leta 70 je Marija naročila, naj kujejo svetinico, kot jo je Pierina videla v videnju. Vsem, ki jo bodo nosili, obljublja svoje materinsko varstvo, čeprav si sovražnik močno prizadeva, da bi vse to zavrl oziroma preprečil. Leta 71, 17. januarja, spet spodbuja k molitvi, ker se človeštvo bliža velikemu prepadu in spodbuja k molitvi in zadoščevanju, kar je ponavljala tudi v naslednjih letih. Dejala je tudi, da je Monte Chiari kraj, odkoder se bo razlila luč na ves svet. Dogajali se bodo številni čudeži in osvoboditve od obsedenosti. Po Marijinih besedah pa bo največji čudež vrnitev Božjih otrok k pravi veri. 22. julija 73 se je Mati Božja dolgo zadrževala v Pierinini kapeli in govorila: "Sedaj in zavedno me je Gospod poslal, da človeštvu prinesem njegovo ljubezen, njegovo usmiljenje in svoj materinski poziv, da bi moji otroci občutili ljubezen tega srca. Naj fontanele postanejo svetilnik vere, molitve in pokore, zadoščevanja za vse grehe človeštva. Prežeti s tem duhom naj se moli v procesiji. Človeštvo živi v mračnem času brezboštva. Oslabila je ljubezen do Gospoda in do matere. Toda, če bodo ljudje poslušali moj poziv, bo roza mistika ponovno prinesla milost od Gospoda in njegovo brezmejno usmiljenje cerkvi. Kličem od Gospoda preobilni blagoslov na vse otroke, ki mi pomagajo, da bom bolj ljubljena in bolj spoznana. Obljubljam svojo materinsko ljubezen z Gospodovimi milostmi." Zdaj pa tole je pa še važno. 8. decembra 74 je Marija povedala, da kip rože skrivnostne spremlja nadangel Rafael, ki brani pred napadi Satana, in kjerkoli je njen kip, tam je ona živa navzoča. 23. novembra 75 pove Pierini, da so žrtve in molitve, ki so jim mnogi darovali Gospodu, dosegle velike milosti, kajti svet bi moral biti kaznovan z veliko kaznijo zaradi zakrknjenosti v grehu. Božje usmiljenje pa je še enkrat zmagalo. Povabila je k nadaljevanju in ustrajanju v molitvi. Povabila je vse duhovnike, naj prihajajo k temu studencu milosti. Na Pierinino vprašanje glede kipov Marije Romarice je Marija odgovorila: "Pred temi kipi se moli in sem tam osebno pričujoča. Če prinesem svojim otrokom sporočila ljubezni, uporabljam simbol cvetja in to rožo, ki je prenapolnjena z vonjem Gospodove ljubezni. Oh, moji otroci, ljubite me vendar, prosite in vzdihujte vendar. Jezus nikoli ne odkloni, kar ga prosim, sam se hoče vsega darovati za vse človeštvo. Katera ljubezen je lahko večja, kot je ljubezen mojega Božjega sina? Pierina pove vsem, da pričakujem njihovo sodelovanje. Delujte, da bom res še bolj spoznana in ljubljena. Nadaljujte širiti luč in ljubezen sporočila, ki sem ti ga razodila v Monte Chiariju. So še posebej za Bogu posvečene duše. Povabi jih blagoslovljenemu, milostnemu studencu, da tukaj molijo in se zahvalijo Gospodu
za njegov veliki dar. Sam sem tudi opazil v Fontaneli, da so si ljudje točili tole vodo in so mi povedali, da je voda zdravilna. Ja, zelo cenijo to vodo in veliko je tudi pričevanj o zdravljenju. Še več pa morda spreobrnem, kar je pa skoraj še bolj važno, ne? Da se ljudje vrnejo nazaj. Ja, točno tako. Gospod Tadej, vi ste poromani v Fontanelo pa Montechiari. Ja. Kaj ste doživeli? Ja, jaz mislim takole veliko. Vsako romanje mora imeti en namen. In jaz mislim, da sem oba ta romanja Romova zahvala. To vidite, da to. Samo doživeti tam je pa, a se to je tako, jaz tako gledam. Tam je ogromno ljudi. Ampak kar je pa zanimivo, ne? Da tam ne vidiš ti, ki so ga obraza. Tam so vsi nasmejani, veseli. Ne? In tam vidite vi ljudi, to so, se mi zdi, a ne sam, da me ne bi kakšen kaj zameril, so recimo črnci, so preko praktično bili iz celega sveta to pridelo. In se mi zdi, da to če po ljudje gledate, je to velika stvar. Ne? Za mene pa to, pogledajte, to je sigurno. No, če samo lahko se navežem na to, da tam nekaj se ga obraza. Torej, to, te procesije in molitev groznega venca v latinščini ga molijo za to, ker so pač različni jeziki, da pa potem v enem skupnem jeziku se združimo. Ne? Vse ljudje lahko molijo v svojem materinskem jeziku, odgovarjajo. Pač pa mi v vsakem vremenu, včasih je veter, sneg, dež, in enkrat je bil tak naliv, da se je ta pot spremenila v hudurnik. Potem smo pa rekli, a zdaj gremo na procesijo. Ne, gremo. Torej, tukaj je pa tako, ena zavest procesija mora biti, vse smo obljubili. In smo mi po tisti vodi gazili. To so pa bili premočeni v čevljih polno vode in potem je bil avtobus kot ena sušilnica. Ampak ni bilo kislega obraza. Ni bilo nekoga, ki bi se pritožil in rekel, kaj se nas pravi. Ampak smeh. Ne? Lepo. Torej, tudi v tem je en poseben dokaz. In mi smo pa rekli, da nam je Gospod dal možnost, da prinesemo en dar v potrpljenju, pa z veseljem ga spremimo, a ne? Se mu zahvalimo za ta drž in za ta hudurnik, pa rečimo, hvala ti, Gospod. Toliko vode še nikoli smo v čevlju, ko jo imam zdaj. Ne? Ampak se je pa to vse lepo posušilo, nihče ni bil bolan, nihče ni bil žalosten ali pa jezen, ali pa se morda celo pritoževal, da se je prihladil. Ne? Mnogi kipi po svetu Marije Rožnjske nosti lijejo solze, nekateri tudi krvave. Kako naj to razlagamo? Ja. No, ko so jo vprašali Marijo, zakaj joka, je pa rekla, zato, ker me moji ljubljeni otroci ne poslušajo. Kar jim govorim, ne vzamejo resno, da bi potem živeli. Potem pa jokam, ker tega mi pa nihče ne more pripovedati. Če je mati joka, kadar so otroci poredni ali pa ne delajo prav, otroke to prizadene, a ne? In tudi ljudi prizadene, ko vidijo, da Marija toči solze ali pa celo krvave solze. To se vedno pogosteje dogaja na kipih, ki gredo po vsem svetu. Mi smo že zdaj v zadnjem času doživljali, kako smo te kipe blagoslavili po teh stopnicah in smo držali v rokah, pa je naenkrat ena tekočina kot olje tekla, pa dišalo je. Ne? Se pravi, da že zdaj med tem obredom so znamenja. Da, ne? Vedno več teh znamenj. Ja, verjeli, da je res ona živa navzorča. In da nam res v Bog velike milosti daje. Namen te vdaje, da čim več družin spozna seveda, če želi rožnjsko nosno. Kako je pravzaprav rožnjsko nosno prišla v Slovenijo, kdaj, pa morda katere skupine ljudi, ki častijo rožnjsko nosno molitvi? Marija je leta 1975
potrdila, da slovenski narod še posebej ljubi in je naročila, naj Nemci darujejo Sloveniji prvi kip rože skrivnostne, ta veliki kip, ki je kip za kapele oziroma za cerkve. In Marija je ta kip blagoslovila. Prav tako ga je blagoslovil tudi pater Tadej Lauks, ki nam ga je slovesno izročil 13. oktobra 1975. Od tedaj so se po Sloveniji razširili številni kipi in seveda češčenja rože skrivnostne. To je velika milost za naš narod. Pirina je povedala, kaj je Marija govorila za Slovence leta 1975. Ljubim Slovence, pravi, ko je Pirina vprašala, če bodo slovenski Romarji prišli 13. julija leta 1975 v Monte Chiari, v Fontanelle. Mislila je namreč na prevzem Marijinega kipa, ki jim je bil obljubljen. Je Marija jasno odgovorila? Ne, sedaj jih ne bo. Priromali bodo v kratkem in jaz grem z njimi, spremljana od nadangela Rafaela ter mnogih drugih angelov in svetnikov. Med potjo v Slovenijo naj Romarji mnogo molijo k Mariji, svetemu Rafaelu in k svetim angelom ter svetnikom, da me srečno prinesejo v domovino, kjer bom romala po hišah, družinah, samostanih in tudi cerkvah, ter tamkaj delila prebogate milosti od Gospoda vsem, ki me za to prosijo, ter so v milosti Božji. Bom mnogo spreobrnen in ozdravljen. Moj kip se jim mora pokloniti kot dar. Poklonili so ga Nemci, prav tako Poljakom. Prenesli me bodo srečno, misle je čez mejo, ker so se mnogi zelo bali tako velik kip, kako ga je mogoče prišvercati v Slovenijo. Dne 13. oktobra leta 75. se je vse to uresničilo. Pater Tadej Lauks ga je izročil z naročilom, da naj kip čuvamo, saj ni navaden kip, pač pa ga je Marija sama blagoslovila, kakor je rekla. Tudi pater ga je v Fontanelah blagoslovil, preden ga je izročil v poklon. Varovati ga moramo pred vsakim sovražnikom in osklunjenim posegom, pred vsako zlorabo in naj Roma tja, kjer si ga ljudje z ljubeznijo žele. Marija je rekla, da ne smemo biti užaljeni, če ga kje odklonijo, temveč naj za tiste ljudi molimo. Potrebno je prositi Svetega Duha za razsvetljenje. Da je Marija Romarica z nami, je to velika milost za slovenski narod. Pri prihodu Marije Romarice rože skrivnostne v hišo ali v cerkev se najprej moli angel Gospodov in nato sedem zdrava Mariji in sedem slava Očetu. Na čast sedmerim Marijinim žalostim. Mati Božja je dejala, če se me bo prineslo kot romarico, kot rožo skrivnostno, k ljudem bom prišla s svetimi angeli in svetniki neba. Stala jim bom ob strani, jih varovala in blagoslavljala. Prav tako bom blagoslovila vse samostane, hiše in njih prebivalce, kjer me bodo sprijeli z veseljem in ljubeznijo, kot mater cerkve, kot rožo skrivnostno. Prav posebno pa jim bom blizu z Božjo milostjo in materinsko ljubeznijo ob smrtni uri. Kadar je pri Marijinem prihodu navzoč duhovnik, je Jezus rekel, pri izročitvi nebeške matere naj da najprej duhovnik ali njegov namestnik v mojem imenu sveti blagoslov in potem naj moli, torej sveti blagoslov s kipom, to se pravi, kip dvigne in z njim blagoslovi. In moli sledečo molitev.
sprejmite z veseljem visoko romarico, ki prihaja k vam in prosi pomoči. Molite, molite, molite. Darujte žrtve in delajte pokoro za vso sveto cerkev, za vse človeštvo, posebno za moje duhovnike in Bogu posvečene, ki tako zelo ranijo srce Presvete Trojice in srce Matere Cerkve Rože Skrivnostne. Pri slovesu Marije Romarice molimo 7-krat Zdrava Marija in 7-krat Slava Očetu na čast Marijinim sedmerim veseljem, radostim. Veselje Matere Cerkve, na to pa molimo Mati Božja, Marija, razprostri svoj materinski plašč nad nas, naredi iz njega ščit, da bomo varno stali pod njim, dokler ne minejo viharji. Mati Božja Marija, razprostri svoj materinski plašč nad nas v vseh naših skrbeh in težavah, velikih in majhnih, telesnih in duševnih. Se zatekamo po tvoj materinski plašč. Potem naj duhovnik, če je prisoten ali njegov namestnik, podeli sveti blagoslov. Pogosto pa molite vzklik: O Marija, brez madeža izvirnega greha spočeta, ti pribežališče duhovnikov in Bogu posvečenih, prosi zanje pri Jezusu. Jaz verjamem, da bomo z našimi gledalci povezani, pa tudi z bolnim v duhu molitve. Morda bi še vprašal najprej gospoda Tadeja, potem pa še vas, gospod Martin. Ali smo Slovenci še Mariji narod? Kajti zelo blizu smo tudi slovenskemu svetišču Mariji pomagaj. No, gledajte, moje mišljenje je, da smo Slovenci še Mariji narod. In če pogledate samo obrezje, recimo, a ne, govori se, da število vernikov v župnijskih cerkvah upada, ne? Ampak na Brezjah se pa število povečuje, mislim. Je pa tako, jaz mislim, da, gledajte, če mislim, ko so bili težki čase, ne? Če gledate, ko so bili Turki, je bilo naročeno, da ne, ljudje molijo angelovo očiščenje, ne? Na koleni. In to je tudi bilo. In so bili uslišani. Ne? In jaz mislim, da smo še Mariji narod. Tako da, to, če gledate se, tudi če pogledate te svete maše, so, ko so recimo na veliki šmara, gledajte, vsa ta Marijina svetišča so polna, ne? Jaz mislim, da smo, ne, tako. Pa hvala Bogu in Mariji, da smo, ne? Ste lepo povedali. A ne, gledajte, če gledate zdaj, sigurno so časi težki. Če gledajte, ta sporočila, ki so, molite, molite, molite. In prav, a ne, tudi če bolete, recimo, v Fatimi, ki Luciji, Marija rekla, ne, da ni na svetu problema, da se ne bi dal rešiti z molitvijo rožnega venca. To je, jaz mislim, da te Marijina sporočila, verjetno ne bi bilo slabo, če bi ljudje še malo bolj resno ozir, kakor jih, ne, ker niso zastone, ne, sigurno je. No, kot izseljenski duhovnik sem velikokrat doživel, da pri ljudeh, ki nekako samo občutek, da so nekako vse zapustili Boga in molitev in prakticiranje krščanstva. Ko smo se pa tako lepo pogovarjali, da je privatno,
Pa so mi denarnico odprli, pa so rekli, lejte, kje ima pa jaz Marino podobco. Pa svetinico čudodelno, ne? Ali pa celo kakšen škapulir. Vse to so še imeli. In so se spomnili na, na majske pobožnosti, ko so šmarnicam hodili, to jim je bilo pa še ostalo v spominu. A vidite, kako je važno, da otrokom damo tisto, ker to je neki temelj, tudi če pozneje gredo po drugih poteh, je to še vedno ena zadnja bilka, ki se lahko oprimejo, da se rešijo. Ne? In to je pa Marija spet. Ne? Točno tako. Ja, in veliko, veliko krat so mi, prav tole mi je bil dokaz, kako Marija je naredila močen vtis tudi na te ljudi. In sem pripričan tudi tisti, ki danes precej drugače mislijo, govorijo in delajo. V srcu, na dnu srca je pa še vedno tli še ena veliko upanje, eno pričakovanje in to je pa Marija. Po Mariji, ki Jezuso. Ne? Točno. Zakaj pa za človeštvo pomembno očiščenje? Materne Božje. Oziroma rožje skrivnostne. No, to že nekako, a ja, prav rožje skrivnostne. To smo tu omenjali, da je velika nevarnost grozila in prav v tem času, ko ona prosi, da bi za svetost družin, Bogu posvečenih in pa sploh vse, da bi prosili. Kaj ti samo tisti, Bog je neizmerno sveti, samo sveti ga bodo uživali. To se pravi, da gremo po tej poti in Marija nam je v tem velika pomoč. Kako imajo pravoslavni lepo, ko delijo obhajilo. A veste, kako rečejo? Sveto sveti. To bi morali mi tudi veliko krat poudariti pri prijemu obhajila. Ne? Da sprejemamo nekaj tako svetega, nekaj tako velikega, da naj ljudje bodo pripravljeni. Tako da bi mogli, nekdo mi je lepo predlagal, da bi rekli pred obhajilom blagor povabljenim, blagor tistim, ki ste res pripravljeni na prijem obhajila. A ne? To pomeni, da so naredili vse, da so se spovedali. Če se počasih koga vprašati, kdaj ste pa bili zajednič pa spovedi, pravi se, ne spomnim. Ampak obhajilo pa bo hodijo. Potem so bi rekel, lejte, obhajilo neizmerno zdravilo, kdor ga vredno prijema. Kdor ga pa nevredno prijema, je pa strahoten strup. In se še bolj pogreza v pekel. Na žalost. Ne? Ker mislijo, če grem pa k obhajilo, sem pa pozdravljam vsega. No, mi se srečujemo, zdaj smo imeli tri mesta, zdaj imamo še eno četrto. V Mariboru je ena družina, ki je na vrtu zgradila kapelo Rože skrivnostne. Je prav tako kot ena majhna cerkvica, ne? In imajo notri na častem mestu, pa tudi veliko drugih kipov in prihajajo ljudje in v velikih stiskah se zatekajo tja in se dogajajo pravi čudeži. Ljudje začno enostavno, ko prijatelja, jim solze tečejo avtomatsko, kaj to pomeni, a ne? To se pravi, da je res živa navzočnost Boga po Mariji tam, a ne? In potem v svojih težkih primerih, ki so res, včasih je to magija, včasih je to mamica, to mamila, včasih je to še kaj drugega, da ne omenjam, in potem tam začno iskati Boga in potem naredijo življenjsko spoje, to jim vedno priporočamo, ne? In se potem oklenejo Boga za zmeraj. To se pravi v Mariboru, tukaj v Kranju, v Kamniku, pri Frančiškanih in zdaj tudi v Zagorju. Tako menjamo en mesec v enem kraju. Ne? Eni so se nam priključili tudi v Montichiari, ko gremo zdaj dvakrat na leto, iz Maribora gre avtobus in sicer v petek zvečer vozimo celo noč, da prijemo zjutraj v San Damiano ali pa potem pa še v Montichiari, da smo pri procesiji navzoči in potem se vračamo isti dan še zvečer nazaj. Da prijemo zvečer v soboto nazaj v Slovenijo. Ne? Malo naporno je, pa zelo lepo ljudje so zelo navdušeni. Vsi govorijo o velikih notranjem veselju in miru in tako. Zelo lepo je tam. Ja. Gospod Tadej, kaj bi vi našim gledalcem morda v koncu te oddaje priporočali o rožji skrivnosti? Morda jih s kakšno besedo mislijo nagovorite?
Poglejte, jaz bi rekel sam naslednje. Pričajte o rožji skrivnosti mladim. Ne, ker so včasih so rekli, na mladih svet stoji. In zdaj vam bom povedal samo en primer, če dovolite. Jaz sem bil na Brezjah pred Marijinim oltarjem. In tam je bila tudi gospa, recimo srednjih let, objokane solze so tekle v potoku. Pa jaz sem časa gledal, pa sem rekel, gospa, prostite, nekaj se pa toliko lepega zgodilo, ker solze so tudi lahko solze sreče. Ne? In je rekla, veste kaj, moji spomini so šli v mladost. In se je spomnila, da je stara mama jo vozila na Brezje k Mariji. Ampak potem skozi življenje je pa njena vera malo padla. Ne? In je verjetno bilo težko in se je zjokala. Ampak in sem rekel, gledajte, sem ljubim problem. Prišli ste na pravo pot. Ne? Ja, rekla, zdaj bom pa to održala in bo šla naprej. In to se pravi, če ne bi bilo stare mame, ne? Se ta tudi ne mogla spomniti. In zato spravim, za mladega človeka, če sliši, če vidi, se lahko še enkrat spomni. Če pa ne, se pa ne more. Ne? Jaz bi to rekel, no se pravim, se mi zdi, ne, ne, to se mi zdi pomembno, ker mladina je pa, a ne vsi pravimo, kakšna je mladina, kakšna je mladina. Sam pogledajte, jaz mislim, da večina mladine je še poštenih. Ne? A ne samo vprašanje, kaj pa mi, gledajte, kaj jim pa mi damo, da bi bili pošteni. To se mi zdi, no, a ne drač, pa če gledate mlade se, recimo, samo mladim je treba, jaz ne vem, prav to prikazati. Ne? Jaz tako mislim, ne? To bi malo nas. Ja, Bogu pokloni. Ja, spet se lahko malo navežem na to staro mamo. Naši zdomci so nam veliko krat poročali, da ko so odhajali, da so jih starši pokrižali. A ne? In potem sem lahko veliko krat tudi v nagovorih, v predigah uporabil, ko je mama pa oče sta naredila križ sinu, ki je odhajal v tujino, pa sta rekla, pa na Boga ne pozabi. Dala sta mu pa Marijino podobco ali pa svetinico za varstvo. Ne? No in tako je bilo tudi eno pričevanje, ko sem bral v eni knjigi, ko je bil nekdo, en Slovenc v enem taborišču in tam je en taboriščnik pobegnil in so potem tiste talce izbrali, ki so pa zaradi tega postreljali po desetcah vedno. Med njimi je bil tudi ta Slovenc. Potem je pa imel čudodelno svetinico in jo je na tisto slamo zgobal. Potem je pa rekel, ne grem brez te svetinice na streljanje. Oni so pa pej, čakajo, čakajo. Je rekel, ne, jaz jo moram dobiti, da bom šel z njo. In je toliko časa iskal, da so nanj pozabili. In je preživel. Lepo. Ja, so ga imeli za mrtvega, niso ga več vodili v evidenci. On je preživel, ga je Marija rešila s tem, da je tukaj. No. Ja. No, tale molitvenik vam priporočamo, to je res čudovit molitvenik. Veliko krat morda ne najdemo primernih besed, kako bi se pogovarjali z Bogom. In tukaj v tem molitveniku imate ogromno možnosti, posebno še ena molitev, ki se imenuje zahvala. In ta zahvala je nekaj posebnega. Kako mi ne najdemo teh besed, kako bi se zahvalili Bogu za vse področje našega življenja. In tukaj je ena čudovita misel, tako da bi res človek rekel, na koncu rečemo, in hvala ti, Gospod, da ti lahko hvalo dajemo. Ne? Tudi, ker je tlele, torej, potem vse mogoče, dve dnevnice so tudi, križev pot je tudi notri, ne? Rožni venci. Rožni venci tudi, ja.
In takole, ta zahvalna molitev pa takole gre, recimo samo en primer. Zahvaliti se, hočemo našemu velikemu, večnemu velikemu duhovniku Jezusu Kristusu za duhovništvo, ki nam ga je podaril kot sredstvo med Bogom in človekom. Potem pa vedno odgovarjamo, hvala ti iz svega srca, trikrat ponovimo. Zahvaliti se hočemo za našo rožo skrivnostno, brezmadežno, spočetje in Božjo Mater Marijo, za naš najpopolnejši vzor krščanskega življenja, za našo soodrešenico, srednico in zagovornico, ter za njeno neizmerno veliko ljubezen in usmiljenje do nas ljudi. Pa spet trikrat ponovimo. Tukaj se pa vedno lahko spomnimo, kako je v Medžugorju rekla, ko bi vi, moji otroci, vedeli, kako vas ljubim, bi jokali od sreče. In še cel kup teh zahval je notri. Tudi Bogu Očetu se zahvaljujemo in tudi za zadnjo uro tistim, ki nam bodo pomagali, da bomo imeli srečo zadnjo uro. Ja. Verjamem, da je ta oddaja nastala po Božji previznosti Bogu v slavo in čast, pa bi vseeno preden bi oddajo zaključil, če pogledamo Marijino sporočilo v Fatimi, Lurdo, Medžugorju, posod Marija skoraj isto govori, isto kot v Rožji skrivnostni. Kako? Tako, ker Marija je samo ena. Ne bi mogli zdaj reči, da je pa naša Marija boljša od Dune Marija. Ampak ona se pod različnimi nazivi prikazuje v Medžugorju, recimo kraljica miru. A ne? In veli smo, ko so se sprašvali ljudje, kako se imamo mir, kaj hoče zdaj. In potem vemo zdaj iz izkušnje, kaj se je dogajalo tam. A ne? Ona je vedela že to naprej in je prosila, da se veliko moli za mir. In tudi to z rožnim vencem lahko preprečite tudi vojne. A ne? Zdaj, tisti, ki so to verjeli, so dobro bili nasvetovani. In Marija Slovence večkrat pohvalila, so prihajali kljub mnogim ovirom redno v Medžugorje. In jim zato posebej pohvalila tudi. Zanimivo je, kako vse teče spontano v Medžugorju, ja. Pa tudi veliko spoved je, ampak zanimivo je, da tudi moški imajo v rokah rožni venec, krunico, kot pravijo. Tako. To bi tudi lahko bilo zgled tudi v Sloveniji. Točno. Pa ravno to. In zato še enkrat, tako da ne bi rekli, zdaj pa ena Marija boljša od druga. Ne? Samo ena Mati Božja je. V letanijah imamo pa cel kup nazivov, med njimi je tudi Roža skrivnosta. To se pravi, ta naziv je starodaven za Marijo, Roža skrivnosta. Ta Roža skrivnosta je njen sin, Jezus Kristus, ki je nosila pod srcem. Žal je čas tisti, ko bomo morali počasi zaključiti. Ja. Tole zelo lepo, zanimivo oddajo. Kaj bi pa položili na srce našim gledalcem, gospod Jezus duhovnik Martin? Torej, če Marija pravi, kako vas ljubi, da bi jo kali, imejte jo radi. Držite se jo za plašč, za roko. Saj pravi naš pregovor, kdor se Marijo za roko drži, se gotovo ne pogubi. To je naša zadnja rešitev, da tako rečem. Smo v veliki nevarnosti, z ozirom na vse te dogodke po vojni, da nam je bila vera skoraj na silo iztrgana iz srca, pa vendar imamo še eno, ki nas nazaj vodi k Bogu. Uklenite se jo z vsem srcem in z obema rokama in jo ne spustite iz rok. Ona vas neizmerno ljubi in ona vas bo vodila tja, kjer vas čaka neizmerna sreča. In ona vas tudi varja pred tistim, ki vas ogroža in nas vse ogroža, pred nasprotnikom Božjim in našim, da bi ga imenoval ne zasluži imena. Jaz se objema zahvaljujem za pogovor, plemenite misli, besede, ki ste podelili z našimi gledalci. V življenju vama želimo obilo Božjega blagoslova, Božje milosti in tukaj je beseda, vsaj z moje strani, premalo in naj vam dobri Bog povrne v večnosti za vse tisto dobro, kar prinašate ljudem in naj vam dobri Bog povrne v večnosti, pokloni. Dobro, vse je Božji dar, vi dva ste Božji dar, vi vsi in tudi to delo, ki ga upravljate, je velik Božji dar. Bog vam je dal ta dar in ga uporabljate v njegovo večjo čast in slavo in za rešitev duš, to je pa največ. Kajti ne moremo Bogu narediti večjega veselja,
kot to, kar je bilo danes v Evangeliju tudi, da tiste, ki so mrtvi, pripeljamo nazaj k Bogu, da so, da oživijo, ki so izgubljeni, jih poiščemo in jih pripeljamo. To je največji dar in največje veselje, s tem naredimo Bogu. Imamo jih dovolj okrog sebe in pridno na delo, z Marijino pomočjo. Pokloni. Enako. Poslužite pa s tistim morda že pozabljenim krščanskim pozdravom. Hvala Jezus in Marija. Do naslednjega snidenja v vaši domači oddaji Pot poti. Naslednjič smo v Škofiji Koper in ste lepo vabljeni pred spremnike. Želim vam, da bi vas vedno spremljal Božji blagoslov in Marijino varstvo. Posoda časti vredna, prosi za nas. Posoda vse svetosti, prosi za nas.